Cenjeni kolegi, cenjene kolegice, dobrodošli na daleč najbolj obiskani novinarski konferenci v zgodovini Društva novinarjev Slovenije in tudi Slovenske tiskovne agencije. Pozdravljeni tudi vsi soustvarjalci in podporniki profesionalnega novinarstva in neodvisnih medijev. Vaša podpora za obstanek je ključnega pomena. Dan svobode medijev z razlogom obeležujemo pred Slovensko tiskovno agencijo. Z razlogom prav na ta dan z vrsto so pobudniki in somišljeniki, tako z inicijativo iz medijev kot civilne družbe, uradno začenjamo kampanjo za obstanek. Potekala bo v mesecu maju, njen cilj je zbirati donacije za to, da vladno izčrpavanje STA-ja ne bo že v polletju oziroma v 30. obletnici agencije privedlo do insolventnosti, ki agenciji grozi. Prvi odzivi minulega vikenda, še na točki, ko kampanje skupaj s prijatelji STA še nismo uradno pognali, a ste novinari in številni iz javnosti vseeno že brez zadržka in z izjemno podporo pristopili, kažejo, da je odločitev prava in da ste so številni doma in tujini na strani svobode medijev. Zato naj se na 123. dan, ko je STA brez vladnega plačila za javno službo, takoj zahvalimo vsem, ki ste že donirali in ki to še nameravate. Več o kampanji, vsi detajli glede donacij so na spletni strani za obstanek.si. Vzpostavljena je torej posebna spletna stran. Tako kot tudi poseben transakcijski račun Društva novinarjev odprt za to, da bo vse transparentno in kjer bodo tudi potem dodatno zbrano še, kar se bo nabralo preko SMS poročil na STA 1 in STA 5 prek 1919. Ocenjujemo, da je STA naš skupni servis in kompas v medijski krajini, steber novinarstva in da je nujna širša mobilizacija in solidarnost, da ta steber obvarujemo propada. Vlada ga hoče z vso silo in za vsako ceno podreti, mi in vi pa za vsako ceno in z vso silo ohraniti. Morda ni pretirano reči, da prav na tej točki vsi stojimo ali pademo. Da gre dejansko za biti ali ne biti oziroma za stati in obstati. Nikako ne gre samo za STA, čeprav v prvi vrsti skušamo odgovoriti na napad na ta naš skupni javni servis. Gre za vse nas, za naše javnosti, za pravico do obveščenosti, za vprašanje, v kakvi družbi želimo živeti. Zato je pomembno, da smo se povezali in da v kampanji aktivno sodelujejo prijatelji STA, med njimi Sindikat novinarjev Slovenije, Evropska zveza novinarjev, Mednarodni inštitut za tisk, Evropsko združenje tiskovnih agencij, Katedra za novinarstvo, Fakultete za družbene vede, pa številni mediji, med njimi Dnevnik, Nedeljski dnevnik, Delo, Večer, Primorske novice, POP TV, Mladina, Žurnal in drugi. Akcijo podpirajo vse sindikalne centrale, ZSS, Pergam in PSJS. Seveda ste vsi, ki bi se še želeli priključiti tudi kot posamezniki, še vedno dobrodošli. Kampanja se šele začenja in v bistvu njen tempo je treba tudi ob začetnem zagonu potem držati. Dovolite mi, da s nekaj mnenji kolegov, nekateri ste tudi tu, in vesela sem vseh, nanizam, kako ste se javno oglašali že takoj, ko ste zaznali, da se napoveduje naša kampanja in ko je že bilo mogoče donirati in ko ste donirali in opredelili, zakaj je STA vredno podpreti. Jure Čokl, Radio Slovenija. Ne morem verjeti, da smo prišli tako daleč. Temeljem demokracije naše države pomagamo, kot bi šlo za naravno katastrofo. Vedno sem mislil, da so določene službe v naši državi stvar strateškega, neosebnega interesa. Motil sem se, vem pa, da tega ne bom mirno gledal. Greda kot Rajković, Štajerski val. Svobodne medije potrebujemo za zdravo družbo, za kritične razmisleke, ki nam pomagajo razumeti trenutno stanje v družbi in predvsem, kam naša družba gre. In zato potrebujemo tudi medij, kot je Slovenska tiskovna agencija.
Lahko pa tudi vse ugasnemo, lahko živimo v temi, a v temi se ne rodi nič dobrega. Odločitev je tudi naša. Sergeja Hagner, Žurnal 24, Mojca Šetinc Pašek, TV Slovenija. Društvo novinarjev Slovenije je začelo zbirati denar za STA. Pošli STA 5 na 1919. Povej naprej, ne bodo jih zlomili, mi jih bomo ohranili. Aleš Kocjan, Radio Slovenija. Na STA sem delal slabi dve leti kot študent. Najboljša šola natančnosti, doslednosti in novinarske profesionalnosti. Predvsem pa je to zahtevno novinarsko okolje, kjer narava dela ne dopušča zagušavanja in mrtvega teka. Večji del takrat mlade in predane novinarske ekipe z odgovorno urednico na čelu, takrat mojo prvo urednico na gospodarstvu, še danes tvori hrbtenico agencije. Ali Žerdin, Delo. Svojega rednega dela brez Slovenske tiskovne agencije si ne predstavljam. STA mi v novicah pove, kaj se dogaja. Manj ljudi ve, da STA profesionalno popisuje najavljene dogodke in ima odličen digitalni arhiv. STA mi pove, kaj se bo zgodilo, kaj se dogaja in kaj, kdaj in kako se je zgodilo. Blaž Močnik, Novi Matajur. Še bolj kot poziv za podporo je kampanja za STA prošnja, da razumete, zakaj je pomembno podpreti temelj profesionalnega novinarstva v Sloveniji. Nabirka za družbo v državni lasti je izenačena z zbiranjem denarja po naravni katastrofi ali za bolnega otroka. Je tudi samo poniževanje, ampak izbire ni več. Da, tako daleč smo prišli. Sramotimo se doma in pred Evropo. Donacija na 1919 je tudi sredinec proti brezobrazni hunti, ki nas sili na okope. Kako vidi medije, se na žalost lahko prepričamo na nekih novih televizijah s srednjeveško podobo in miselnostjo. In se zgrozimo, lahko pa se tudi upremo in podpremo. Blaž Petković Večer, zapis ob ničli ministra Hojsa, s katero se je odzval na Twitterju. Raje darujte evro ali 5 evrov na 1919 za obstanek, kot da bi bili primitivec, ki se posmehuje z demokratičnega stebra naše države, tam zaposlenih in njihovih družin. Mira Lesjak, Dnevnik, DNS in mediji, ki se priključujejo, so zgolj inicijatorji gibanja. Nekdo pač mora začeti. Trdno se prepričam, da se bo izkazalo, da ima STA po vsej Sloveniji zelo, zelo veliko prijateljev med državljani, akademskimi ustanovami, nevladnimi organizacijami, upam, da tudi med podjetji. Želimo zbrati toliko sredstev, da bo STA lahko nemoteno poslovala. Do takrat, ko bo vlada vendarle spoznala, da to ni javni servis pretekle, zdajšnje ali prihodne vlade, temveč je v interesu državljanov in državljank. In končno, Gašper Andrinek, tudi podpredsednik Vala 202, podpredsednik DNS-ja, tu je tudi celoten upravni odbor Društva novinarjev Slovenije, ki je poleg sindikata novinarjev in vseh ostalih prijateljev sodeloval pri tej akciji. Gašper pa tako. Donalda Trumpa je novinar televizije CBS pred časom vprašal, zakaj ustraja pri napadih na novinarje. Odgovoril je, to počnem, da vas diskreditiram in spravim na slab glas. Zato vam, ko boste o meni pisali negativne zgodbe, nihče ne bo verjel. In točno zato gre tudi v Sloveniji. Sistematična diskreditacija, razvrednotenje in uničenje novinarstva. Nenehno ščuvanje proti novinarjem, pa tudi drug proti drugem. Slovenska pol-pol razklanost je farsa. Ima za cilj zgolj eno stvar, popolno nezaupanje komorkoli. Trenutne vlade ne skrbi, da jo podpira, ter jih zaupa, če dalje manj ljudi. Vlada ne potrebuje zaupanja, da lahko vlada. In ravno zato mora uničiti tudi vsakršno zaupanje v medije. Ker če medijem ne bo nihče več zaupal, potem ne bo nihče niti več vedel, da vladi nihče ne zaupa. Tako bo krog sklenjen. Parafraza znamenitih verzov. Ko so prišli po novinarje, sem bil tiho, ker nisem bil novinar. Ko so prišli po mene, ni bilo nikogar več, ki bi spregovoril. Ko nikogar več ne bo, da bi odkrival in prežal na napake oblasti, potem ne bo več nikakršnih ovir za popolno in absolutno oblast, ki bo lahko ignorirala demokracijo. Prva vrsta je Slovenska tiskovna agencija. Surova dejstva, stik Slovenije s svetom, podpora lokalnih medijev in opora tradicionalnim, inovativnost, razvoj, predanost prvinam novinarstva, kaj, kje, kdaj, kdo. Če pade Slovenska tiskovna agencija, pademo vsi. Pade Slovenija, pade samostojnost, pade suverenost, pade 30-letnica. Rešitev je na dlani, solidarnost. In Anoška Delic Oštra se je ob doniranju vprašala, ste že opravili državljansko dolžnost? Vlada je ni in je ne bo in je očitno ne namerava.
nasprotno, arogantno krši zakon in manipulira z dejstvi. STA sloni na dejstvih. Še nikoli ni bila tako ogrožena, a najbrž še nikoli ni bila tako zaščitena ob vsej podpori in široki zaslombi javnosti, kot se nakazuje že v tem izhodišču. Za obstane gre. Hvala. Pozdravljeni, veseli me, da se vidimo v tako velikem številu, marsikaterega od kolegov že leta nisem videla, v zadnjem letu vas vidim še manj. Dogajanje povezano s financiranjem javne službe STA kaže, kako ranljivi smo mediji in novinarstvo. Če smo pred leti v sindikatu dvigovali glas v podporu zaposlenim v zasebnih medijskih družbah, ki so v želi po večjem dobičku krčile delavske pravice in odpuščale, smo zdaj v položaju, ko vlada kot predstavnik ustanovitelja pritiska na oba javna medija, STA in RTV Slovenija. V primeru STA je šla celo tako daleč, da je z ustavitvijo financiranja javne službe ogrozila likvidnost družbe, okoli 90 delovnih mest in socialno varnost sodelavcev in zaposlenih na STA-ju. Zato hvala prijateljem STA za doslej izkazano podporo in spodbudo, da je Društvo novinarjev Slovenije skupaj z njimi zastavilo donacijsko kampanjo za obstanek. Zaposlenim in sodelavcem to veliko pomeni, saj smo od konca lanskega leta novica mi, kar ni naša prva vloga. Novinarji smo običajno tisti, ki poročamo o krivicah, stiskah in težavah drugih. Da smo v težavah mi in da nas je v težave spravila vlada, pa je nesprejemljivo in poleg vsega tudi v nasprotju z vsaj dvema zakonoma. STA pridobiva sredstva iz državnega proračuna na podlagi letne pogodbe med ustanoviteljem in STA. Predvideva zakon o STA. Ker pogodbe za leto 2021 ni in je podlaga za izplačilo zapisana v 7. protikoronskem zakonu. STA se ne glede na to, ali je z ustanoviteljem sklenila pogodbo iz proračuna za leto 2021, za upravljanje javne službe zagotovijo sredstva v skladu s prejetim poslovnim načrtom STA za leto 2021. Torej, zakonska dikcija in obveza vlade je popolnoma jasna. Zaradi ustavitve financiranja javne službe smo se sodelavci STA in naše družine znašli v stiski, iz katere ne vidimo poti. Tudi ko vodstvo STA izpolni pričakovanje in zahteve vlade, se pojavijo nove. Pravega dialoga pa pravzaprav ni. Postavlja se torej vprašanje, kakšen je namen vlade. Nas utišati? Na to ne bomo pristali. Medijev in novinarjev ni mogoče zaustaviti. Danes smo s prijatelji STA pokazali, da lahko doma in v tujini računajo, da bomo izpolnili svoje poslanstvo obveščati javnost. To je naša in vaša pravica. Donirajte za obstanek, za plače Mojce, Jureta, Urške, Barbare, Jožeta, Daniela, Marjane, Gregorja, Andreje, plače tistih, ki ustvarjamo novice. Ljudje si zaslužimo kakovostno službo obveščanja, hitre in verodostojne informacije. Zato je za ohranitev STA nujen odziv vseh, ne le medijev in novinarjev. Hvala. Je bila Alenka Potočnik, predsednica sindikata novinarjev Slovenije, zaposlena na Slovenski tiskovni agenciji. Na koncu pa še odgovorna urednica Slovenske tiskovne agencije, Barbara Štuhar. Najlepša hvala za besedo. Še pozdrav strani mene in mojih kolegov, ki so se množično odrežili. Skupaj s sodelavkami in sodelavci se vam zahvaljujemo za zagon donacijske kampanje in podporo, ki jo namenjate obstoju Slovenske tiskovne agencije. Žalostno je dejstvo, da je STA še ob koncu leta 2020 uspešno in v razvoju usmerjeno podjetje danes na robu insolventnosti.
In to zaradi vladnega nespoštovanja krovnega zakona o STA in PKP7, ki vladi nalagata financiranje delovanja Slovenske tiskovne agencije na podlagi poslovnega načrta. Zato ob tej kampanji in ob vsej hvaležnosti STA in njenih sodelavcev za izkazano solidarnost ne smemo niti za trenutek pozabiti, da to vlade Republike Slovenije nikakor ne odvezuje odgovornosti za izpolnjevanje zakonskih obveznosti do agencije. STA je novinarsko delo vedno opravljala po načelih objektivnosti, verodostojnosti in ažurnosti ter neodvisnosti od najrazličnejših interesov. Zdaj pa povsem neupravičeno dobiva in to kar po vrsti politične nalepke. Naše delo se ni spremenilo in naš pristop tudi ne. Profesionalno delamo naprej. Ker nam ni vseeno za STA, za novinarsko znanje in izkušnje, za tradicijo agencijskega novinarstva ter pomen in vlogo pri obveščanju javnosti, ki jo STA upravlja že skoraj 30 let. Hvala iz vsega srca. To je to, kar se tiče prvega dela. Če so kakšna vprašanja, glede na to, da je novinarska konferenca, smo pripravljeni odgovoriti sproti oziroma ločeno po tem delu. Dobrodošli s vprašanji, ker ste novinari. Vse jasno. Hvala, prijatelji! Hvala, da ste prišli. Hvala, da pomagate slovenskemu kakovostnemu novinarstvu za obsa.